שלום. מה אין? וואו, איזה שיער. שלום. שלום. כיף, מה זה ככה? אוי, אוי, אוי. זה עונית, זה פלפיצית. מה קורה? היי, נייס טו מיט יו. Thank you.
Kakšno pico bo pa zdaj? Ajde, pola, pola. Siempre.
Zato bolj zdaj naredil par korakov tle z njo. That's what you are.
prinese en stol. Ja, prosim, moraš pa tukaj vstati. Nazaj in nazaj. Kar tle v senco, ja, tako, super, super. O, pardon, očala moram gor dati. Danes je pač tvoj dan in moraš sodelovati, hočeš, nočeš. Dragi Janif, zelo dolgo sem iskala besede, s katerimi bi želela začeti tvoje praznovanje. 40. rojstni dan, pa vendar si doživel že kar nekaj razburkanih in pestrih let. Med nas si prišel od daleč, zelo daleč. Ker sem nepoboljšljiv romantik, me vsakokrat znova gane misel, da te je k nam pripeljala ljubezen. Ona. Jasmina, seveda. Zaradi neizmerne ljubezni do nje si zapustil svoj dom in domovino. Nov dom imaš zdaj tukaj, v mali, a lepi Sloveniji. Imaš čudovito ženo, 3 prekrasne otroke, sosede, ki te cenijo, in vse nas, tvoje iskrene prijatelje. Tisti, ki te dobro poznamo, vemo, da si kljub svoji občasni glasnosti človek, ki je vedno pripravljen pomagati, človek, na katerega se lahko zanesemo, in človek, ki bi za svojo družino naredil vse. Čeprav si v Sloveniji doštudiral na 2 fakultetah, je tvoja največja strast ostala na drugem področju. Kuhanje. In zato tvojo strast mora biti vse veliko in popolno. V hiši imaš tako veliko kuhinjo, da bi po firmah lahko razvažal malice in kosila. Imaš ogromno letno kuhinjo, in danes otvarjaš svoj zadnji projekt. Peč za peko pic. In tako je tu na Tovarniški 40 nastala še pizzerija Gianni Miracoli. Z novo pridobitvijo si nam precej olajšal skrbi glede daril. Vsaka pizzerija mora svojim gostom pokazati, kaj pravzaprav ponuja. Da se ti ne bi bilo treba preveč mučiti slovenščino, sta za to poskrbela, in to zelo pazljivo, Anže in Petra. Saj veš, kako je z gosti. Če ne veš, kaj lahko naročiš, se pač izmišljuješ do neskončnosti. Brina, boš ti dala? No, prid, Brina. Pripravite naj se Boštjan in Ksenija, ker vidim, da malo traja. Ja. Ja, to je Gianni Miracoli meni, jedilni list, ki bo zagotovo tlele visel, da si boste lahko zbrali pice. Ja, no, preden sploh lahko kaj spečeš, se mora pa pokazati dim. Pa ne mislim na tist beli dim, ampak na tistega, ki se mora pokazati iz dimnika, da se peč za pice segreje do prave temperature.
Dobro je tudi, da si takoj na začetku pripraviš kaj takega, kar malo zapeče in speče. Ksenija in Boštjan sicer nimata take peči kot ti, imata pa dovolj izkušen, da točno veste, kaj potrebuješ. Ja? Boš pa sam zložil. Boštjan je prinesel eno poleno za vzorec. Paleta je pa tam zadaj, jo bo moral pa Janif sam razložiti. Kvaliteta sestavin je pri tvojem kuhanju vedno zelo pomembna. Je res, ne? Prepričana sem, da boš nanje pozoren tudi pri peki pic. Ne vem več, kolikokrat si omenil, da ima tvoj prijatelj Matic najboljše meso, pa najboljše sestavine za pripravo hrane. In poglej, tudi Maja in Matic sta tukaj. To je zato, da mu še lupčka lahko daste vsi, pa da ga objamete, pa to ne. Milce. Primoč. Kaj ti, ti boš ne snimala prej? Ne morem, no. Čim pa primerno? To moj nima, tako. No. Samo senci mora zelo. Je. V življenju moramo vsi večkrat kaj obrniti, da lahko stvar pogledamo še z druge strani. In ti je njih to dobro obvladaš. Slabo obrneš v dobro, z velikim veseljem pa obračaš tudi burgerje, pa piščančke, pa zrezke, pa pleskavice, pa čevapčiče. No, in Milica in Slaviša sta poskrbela za to, da boš lahko obračal še kaj drugega. Pa nimamo Miličice zdaj! Že si radodaren, ve vsa naša soseska, ker vidno vsega skuhaš veliko, predvidevamo, da boš tudi pri picah tako veliko dušen. Zato seveda vsi pričakujemo, da bomo kdaj pa kdaj odnesli kaj tudi domov. Da se ne boš mučil z embalažo ali pic zavijal v alufolijo, sva poskrbela pa midva z Vincem. Maš 50 škatel za prvih 50 gostov. Tle spredi stopte na sonce. Gianni Miracoli! No, da nadaljujemo. Sam. Včasih je njih. Prihitiš k nama in rečeš, pospravljajo, ona se sa, Leon in Tal pa špricata in brišata ploščice v kopalnic. In o pivu počakaš, da jih napak pospravljanja mije. Po drugi strani pa mimo grede pomiješ posodo po kosilu. Nekako se mi zdi, da boš tudi pri pomoček, ki ga imata zate Dani in Peter, z veseljem uporabljal. In da se ne boš popackal, sta ona dva poskrbela še za zaščitno opremo.
top! Odlično! Vroče mi je. Izvoli, Džani Mirakovi. No? In zdaj je ni... Če pride še mečken, sem kar v predpasniku, bo se ti bo prav prišel. Bi ti rada ogledala še tole. Ne ve, kaj ga čaka. Imej še naprej dovolj dobrote za nežnost. Ne, ne, sjed. Dovolj izziva za moč. Dovolj žalosti za sočutje in dovolj upanja, da boš srečen. Srečen na poti skozi življenje, skupaj s svojo družinico in nami prijatelji. A si mislil, da je to zdaj vse, ne? Pa ni. Zdajle ti bosta pa Dani in Anže izročila še naše glavno skupno darilo. To so bila pač naša darila usporedna. Zdaj pa dobiš glavno. Zato, ker v pizzeriji pa brez dobre muzike res ne gre. Zdaj pa bo. Ne, zdaj pa... When boy meets girl, is what they say. Hoppa! One more la-la-la-la-la-la-la, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play, tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a guitar and ella. When the stars make you drool, just like a pastifas rule, that's amore. Ampak tudi to še ni konc. Ne, ker zdaj je pa tukaj ona. Mi je malo naroda na mikrofon. Vidim, kakšen imam glas. Ja, zdaj, kaj si dobil toliko darila, ne? Pa vse je neka taka, tak jezik, ki ni lih slovenščina, pa ni hebrejščina, pa ni angleščina. Smo mi malo razmišljali, da je treba tudi še kakšen drug jezik znati, ne, da boš ti ta jezik, to glasbo, pa tudi da boš to vse razumel, a ne? Ja, da bo ta Džani Mirakuli, ne, se izražal tako, mislim, da bo sploh vedel, kaj Mirakuli pomeni, ne? Brina bo dala Liri. Moram jaz, da še poklica Dragana, pa Violeto gor. A ne, kaj smo tole tudi nekaj skupaj zakuhali za tebe. Pa familija tamle, Milena, Damir, pet, pridete zraven. Nataša, Nataša, pejte, vi ste tudi prispevali k telim slovarjem, ko smo jih nabavili, da bo on lahko
No, boste dale zdaj Abba? No, dejte zdaj Džanijo, dej. No, dejte, Abba morate, da bo pogledal, kaj not. Kaj smo mu ene knjigice, smo mu kupili za to, da bo bral. Ja? Imaš slovari, ja, da se boš učil, a ne, ja. Da boš prebral, a ne, tole, ja. Pa en zvezek, da si boš kaj zapisal. Ja, lahko dvaš tvoje darila, pa ja. Darilni bon za tečaj italijanščine. Bez individualni ur za jezikovnice. Regat. Torno. Ciao. Bellissimo. No, evo. Hvala vsem, nisem niti malo pričakoval tega, sem mislil, da sam pridemo tukaj pa malo zabavamo, ne? Malo jemo, so sem zelo hvaležen, da ste prišli. To uživam, da vidim vse tukaj, no. Hvala. Hvala. Zdaj pa še pesmica zata, Janja. Za prijatelje si lepa čas vzeti, se poveseli in lahko povrli, nad njimo vrc razlast, potre in kurše, za prijatelje. Thank you.
na Brnik bil zelo kompliciran, pa en duo, ki smo ga naročili za danes večer, komaj prišel, pa bomo zdaj, jaz mislim, da so pripravljeni več ali manj, probali jih angažirati, da vse zapojejo, zaigrajo eno pesem. Tako da, prosim za malo pozornosti, če se bo. Dajmo aplauz. Thank you.
Представьте доброе.